dobre pol urce rabimo, 4 kampanje, ki smo jih izvedli v lanskem letu, bi vam rad predstavil kampanje naših naročnikov, ki delajo, prodajo do svojih končnih kupcev, do potrošnikov. Seveda bi mogoče pred neposrednim predstavljanjem teh kampanj majčkeno teoretičnega uvoda vseeno rad naredil, no. In sicer gre za to, da bi rad razčistil nekaj pojmov, kaj sploh lead je oziroma zakaj želimo razlikovati različne tipe spletnih obiskovalcev. Ko jaz nekoga vprašam, kdo spremlja vaše vsebine, tipičen odgovor, ki ga dobim, je tak, da mi povejo, koliko imajo vizitorjev, se pravi takih unikatnih ali pa edinstvenih obiskovalcev, koliko ti opravijo obiskov, pa koliko naredijo pregledov raznih strani. In pol, ki jih vprašamo, okej, ampak kdo spremlja te vaše vsebine, mi ponavadi začnejo ljudje razlagati, katere vsebine gledajo, ne. Jaz pravim, vi gledate gozd, ne pa drevesa, ne. Vi rabite identificirati človeka, ki mu lahko nekaj prodate, ne. V tej množici ali veste, kdo so vaši kupci. Rad bi povedal, da kdo ni enako koliko, ne. In tipično podjetje, ki danes ima nek svoj digitalen nastop, je prisotno na spletu, v Google Analyticsu spremlja spletni obisk po svojih vsebinah, ne ve pa, kdo se skriva ali pa kdo so med temi obiskovalci tisti, pri katerih lahko naredijo nek posel ali pa ki so na neki taki poti, ne. In prvi cilj, ki ga moramo razumeti, je ta, da želimo povezati podatke o spletnem prometu s poslovnimi cilji. Tole je sicer ena slika iz meni omiljene vaje za odpravo stresa. Namenjena je pa predvsem temu, da razmišljate o poslovnih ciljih. Ko gledate analitiko svojega spletnega obiska, razmišljajte, kako boste direktorju prodaje ali pa direktorju podjetja povedali, zakaj z vložkom v digitalne kampanje, v splet, podjetje lahko zasluži oziroma raste v svojem poslovanju, ne. Zdaj, kdo je kupec med vašimi spletnimi obiskovalci? Najboljši odgovor je, da rečete tisti, s katerim znamo komunicirati, in tisti, ki ga znamo usmerjati k vsebini, ki je relevantna zanj glede na njegovo nakupno zrelost in področje zanimanja. Zdaj, mogoče se to malo učeno sliši, ampak želel bi povedati, da med vsemi obiskovalci, ki jih imate na svoji spletni strani, če se osredotočim samo na spletno stran, je nekaj takih, ki so možne stranke. Da jaz lahko nekomu nekaj prodam, moram z njim komunicirati, pogovarjamo se, ne. Če se delamo čisto analogijo, delamo z obiskom v fizični trgovini, stranka, ki se noče pogovarjati s prodajalcem v fizični trgovini, nič ne kupi, zagotovo nič ne kupi, ne. Na spletu je verjetno zelo podobno. Stranka, s katero vi ne morete komunicirati, se pravi, da ni možna korespondenca taka dvostranska, je težko možna stranka. To pomeni, da je nekako prvi cilj med vsemi obiskovalci jih dobiti nekaj, ki vam dajo vsaj svoj mail, ne. Ker v takem primeru je možna neka korespondenca in mi pravimo, da tisti, ki so vam zaupali svoj mail med spletnimi obiskovalci, jih lahko kvalificiramo kot možne stranke. Ne vemo še, kaj njih zanima. Ne vemo, kako daleč so v svoji nakupni odločitvi. Ampak ko to zvemo, lahko rečemo, da se del teh možnih strank prekvalificira v potencialne stranke. Ker vemo, kaj gledajo, kaj jih zanima in glede na to, kako intenzivni so, kakšne vsebine gledajo, lahko predvidevamo, kako blizu nakupne odločitve so, ne. In seveda na svoji spletni strani med vsemi temi vizitorji, ki jih vidite v Google Analyticsu številčno, so tudi vaše obstoječe stranke, se pravi taki, ki so že bili kupci. Posel, to, kar je pa pomembno vedeti, posel se vam pa lahko dogaja samo med tistimi skupinami, med potencialno stranko in obstoječo stranko. Samo tukaj imate vi priložnost, da nekaj zaslužite, da se vam naredi neko naročilo, nek nakup, ne. Zdaj,
da bi lahko na nek način razumeli, zakaj rabimo sploh leade ustvarjati. Dajmo reči, da je lead možna stranka ali pa malo bolj kvalificiran lead je recimo lahko tudi potencialna stranka, ne. Bistvo konverzije, zakaj delamo take leade, je zaradi tega, ker jih želimo spraviti na neko pot, kjer jih bomo z vsebino, ki jo nudimo na spletu, navdušili, da nekdo postane naša stranka. In tipično ali pa tak generičen pristop, k temu je, da se mora nekdo najprej zavedati problema, ki ga želi rešiti, da mora začeti o tem razmišljati, in ko razmišlja, išče rešitve, ki bi mu bile všeč, in šele takrat, ko je nekako sam sebe prepričal, da je to neka prava stvar, to, kar gleda, takrat se lahko izkaže šele namen, da bi neke take rešitve nakupil. In šele ko je opravil vse te 3 faze, šele takrat se lahko odloča o nakupu. In mi moramo nekega človeka, s katerim lahko komuniciramo, postopoma po tej poti peljati in mu servirati vsebine, ki so zanj najprimernejše. In da bi lahko nekoga pripeljali na to pot, je najbolj enostavno, da naredimo neko konverzijo, da nam človek zaupa nekaj svojih podatkov, da se vzpostavi dvosmerna komunikacija. Zaradi tega so več ali manj vse lead generation akcije, kot mi temu rečemo, usmerjene v to, da dobimo od neke ciljne skupine strank e-mail naslove, nekaj njihovih kontaktnih podatkov in jim asistirano posredujemo vsebine, ki jih vodijo skozi fazo awarenessa, considerationa, intenta in decisiona. Tukaj v zgornji slikci imate tudi v diagramu, imate tudi komunikacijska sredstva, ki so vam na voljo ali pa ki so potrošniku na voljo, v tej komunikaciji. Saj interakcija ni nujno, da je vedno samo po mailu, je pa po mailu verjetno najcenejša. Okej, zdaj preden gremo pa na konkretne primere, bi pa samo še en nasvet dal. Jaz bom najbolj vesel, če se boste samo tega, kar je na telem slajdu, zapomnili. Pol smo mi dosegli nekaj od tega izobraževanja. Tole je checklista, katerih 5 stvari morate imeti pokljukanih, preden razmišljate o neki akciji za pridobivanje novih leadov. Prvo je, imejte zelo razjasnjeno, kaj želite prodati. Jaz sem kup enih akcij vidim, ko se grejo neke aktivnosti, delajo neko konverzijo, pa jim ni čisto jasno, zakaj jo delajo. Mogoče samo lajke zbirajo na Facebooku, pa niti ni prava konverzija. Kdo je ciljna skupina, ki rešujemo problem, za ta produkt, ki ga želimo prodati? Kakšen problem pravzaprav rešujemo? 4. stvar, s čim lahko spodbudimo proces zavedanja obstoja problema do te mere, da začne premišljati o njegovem reševanju? Se pravi, tukaj ga šele spodbudimo v ta customer journey, se pravi to potovanje, ki ga obkladamo z vsebinami, da bi pripeljali do enega nakupa. In 5. točka je, dajte vprašati tiste ljudi pri vas v podjetju, ki ob fizičnem kontaktu s strankami, tako v čist fizičnem svetu, kaj sprašujejo in kaj jim oni odgovarjajo, da nekoga pripeljejo do nakupa, do nakupne odločitve. Zelo verjetno vaši spletni obiskovalci imajo iste pomisleke in iste odgovore iščejo. No, in jaz bi rekel, da naj bo to ena checklista pred vsako kampanjo, ki se jo boste lotili v nadaljevanju svojih marketinških in prodajnih prizadevanj preko spleta. Zdaj bi pa z vami delil ene 4 primere B2C kampanj 4 naših strank, ki smo jih izvedli v letu 2014. Vsak od njih je nekaj posebnega bil, pa kar začnemo z prvim primerom. Vem, da ne vem, je bila ena kampanja naše zelo fajn stranke Vezovišek in partnerji, oni so finančni svetovalci in oni so lansko jesen prišli do nas in so rekli, mi bi pa naredili enodneven tak izobraževalni dogodek, finančna šola za odrasle, finančno opismenjevanje za odrasle, a nam vi lahko pomagate
pri tem dogodku, mi bi radi imeli, 100 ljudi ali koliko je bila številka, ki bodo eno soboto žrtvovali, pa še dali bojo, neko kotizacijo, ki niti ni bila tako zelo majhna in se bojo oni finančno opismenjevali, ne. Sem rekel, zanimivo izhodišče, a ste vi to že kdaj prodali, ne? Pa smo se začeli pogovarjati, ne, sem rekel, to je približno tako, ne, če jaz zdaj dam oglas, ke vabim na ta seminar, kakor bi mi nekdo dal oglas, da rabim kiropraktika. Dokler mene hrbet ne boli, sploh ne razmišljam o tem, da bi rabil neko pomoč, ne. In nam je se predstavljal ključen izziv, kako na neki način prepoznati ljudi, ki bodo čutili potrebo, in da je ta toliko močna, da bojo plačali kotizacijo, ne. In smo rekli, glejte, mi bi se tega dogodka tako lotili, da bi naredili en test finančne pismenosti, kjer bi ljudi pozvali, naj testirajo svoje znanje, in šele takrat, ko bojo videli, kaj so uspeli doseči, bojo videli, koliko daleč so oni, a ne, ali pa sploh rabijo to stvar, a ne. Verjetno se spomnite, je enih 9 dni na Facebooku lansko jesen so bili eni taki oglasi, ne, 6 vprašanj, ke ti povejo, ali si finančno pismen. Izredno veliko ljudi je šlo reševat ta test. V 9 dneh smo za nekaj 100 evrov vložka v oglaševanje, mislim, da 4 tisoč ljudi dobili, ke so izpolnili ta test in nam pustili svoje kontaktne podatke, a ne. Pa obenem seveda tudi rezultate testa. Oglas na Facebooku je pripeljal do ene spletne strani, kjer je bil v bistvu ena takale aplikacija. Mimogrede, še zmeraj greste lahko na spletno stran vemdanevem.si, vidite URL tukaj gor, ali pa v Google vpišete test finančne pismenosti, pa vas bo pripeljal in lahko rešite ta test, ne. Še zmeraj je ostal, nekaj so ga spremenili. Ampak imate 6 vprašanj, kot vidite, vsa vprašanja so taka, da imate izbirne odgovore, in ko to poklikate, na koncu pridete do rezultata, ne. Test finančne pismenosti, moj rezultat tukaj je bil 20%, to sem včeraj zvečer naredil v pripravi na tale webinar. In tipičen vzorec je bil tak, ne, ljudi je zdražilo, ne, kako 20%, so šli še enkrat delat, ne. In ker si, 2-krat, 3-krat šel skozi vprašanja, odgovore, ne, si rekel, ma nič, dam svoj mail zaradi tega, da vidim, kva so pravzaprav sploh pravi odgovori. Se pravi, ključni motivator, da je nekdo naredil konverzijo, je to, da je dobil odgovore. Kaj so pravilni odgovori, ne. Skratka, na koncu je bilo postreženo na tak način. Kot rečeno, 4 tisoč ljudi je naredilo ta test, pustili kontaktne podatke. Mislim, da imam v glavi prave številke. Nekaj teh je seveda pol ob spremljanju newslettera, kjer so svetovalci iz tega podjetja posredovali finančne informacije in gradili svojo strokovno avtoriteto. Nekaj teh ljudi, ki so to spremljali določeno časovno obdobje, je seveda tudi prišlo na dogodek. Je pa to zdaj neka baza potencialnih strank ali pa možnih strank, ki so bazen, kjer oni lahko naredijo neki posel tudi z individualnim svetovanjem in drugimi svojimi storitvami. Drug primer, ki smo ga delali v lanskem letu, sicer je ta še mogoče malo starejši, je primer Vis zavarovanja. Vis zavarovanje je prvo spletno zavarovanje v Sloveniji, mislim, da zdaj 2 leti, že 3 leta, ja, že 3 leta obstaja. Na tem zavarovanju lahko zavarujete svoj avto, lahko osnovno zavarovanje, lahko kasko zavarovanje in zdaj po novem tudi dopolnilno zdravstveno zavarovanje, ne. Zdaj, ključni izziv, ki smo ga mi reševali, a ne, je to, da bi stranki na enostaven način povedali, kakšno avtozavarovanje pokrije njene potrebe. Mi smo mogli pa obenem še ugotoviti, kdaj je dovzetna za ponudbe zavarovanj. Ne, če je zavarovanje na spletu, to pomeni, da mora stranka sama izbrati tiste opcije, ki so na voljo. To je pa kar malo problem, ne, ker ti moraš vedeti, kaj zavaruješ, moraš razumeti, kaj so riziki tvoji in katera kritja so primerna. Zdaj, če bi mi na tak način pristopali, bi zelo malo ljudi se to opogumilo in mi smo rekli, dajmo najti
en komunikacijski način, ta prav, da bojo ljudje, ki so laiki, z preprostimi odgovori na razumljiva vprašanja dobili informacijo, katere vrste avtomobilskega zavarovanja je za njih najprimernejša. Ključno vprašanje je bilo, kdaj pa ljudje sploh razmišljajo še o zavarovanju. Smo rekli, da takrat, ko avto kupujejo ali pa ko avto prodajajo, in smo se dogovorili, da bomo naredili enega takega čarovnika, ki te vodi skozi 5-6 vprašanj, iz katerih odgovorov mi potem ugotovimo, kater paket je zate najprimernejši, in tega čarovnika smo, kot vidite, umestili na Avtonet. Ko si izbral nek avto, tako kot sem jaz tukaj izbral enega Peugeota 207, sem izbral zavihek zavarovanja in v tem zavihku zavarovanja sem prišel do tega čarovnika. 6 vprašanj odgovorim, kako si financiral nakup svojega avta, z lastnimi sredstvi, lizingom, kreditom. V resnici te hočem vprašati, a rabiš kasko, ne? In tako naprej. Je še nekaj podobnih vprašanj, razumljivih in enostavnih. Na koncu, da sem jaz v tem 7. koraku, mi pa pravi tale pujsek, če hočem dobiti zdaj informacijo, kaj je optimalno zavarovanje zame, mi pa povej še, kako ti je ime, kako se pišeš, svoj mail mi daj, kakšen avto voziš, pa povej, kdaj ti zavarovanje poteče. Kdaj ti zavarovanje poteče, je za nas izrednega pomena, zaradi tega, ker samo kakšen mesec pred tem datumom ljudje iščejo ponudbo za zavarovanje, ne. Vseh ostalih 11 mesecev v letu jih pa čisto nič ne zanimajo avtomobilska zavarovanja, razen če so škodo doživeli, pa morajo škodni primer reševati, ne. No, in recimo, da nekih 15-20 ljudi, nimam konkretne številke zdajle v glavi, vsak dan izpelje tega čarovnika in vsi ti ljudje dobijo en takle mail, kot sem ga jaz dobil, ko sem tole naredil, in mi pravi ta čarovnik, Igor, zate je viz obvezno pa viz kasko, glede na to, ko sem povedal, kakšne so potrebe. In seveda tukaj mi kuj ponuja, da naredim izračun, koliko me zavarovanje z tem 2 opcijama stane. Podobno, zdaj kampanja lahko potem gre naprej, da se stranko začne tistih 30-35 dni pred pričetkom oziroma pred potekom zavarovanja, da se jo začne nagovarjati k sklenitvi zavarovanja tukaj. Tretji primerček. Tretji primerček je ena akcija, ki smo jo delali v enem partnerstvu Zavarovalnice Adriatic in Canona. Gre za to, da je bilo to pozno poletje in iz zavarovalnice so rekli, da bi našli kakšno fino idejo, kako bi prodali nezgodno šolsko zavarovanje, Pa smo pa mi našli še eno idejo, kako bi mogoče pomagali tudi Canonu, ker Canon je naš zelo dober naročnik, dolголeten partner, in smo videli tudi priložnost nekega fototiskalnika za domačo rabo, ki bi bil zanimiv. Ključni izziv, ki smo ga mi imeli v tej kampanji, je, kako dobiti seznam možnih strank. Možne stranke so tiste, ki imajo šolarje, se pravi mlade družine z šoloobveznimi otroci, in ugotoviti, ali jih zanima nezgodno zavarovanje za njihovega otroka, in pa seveda olajšati delo klicnemu centru oziroma direktni prodaji, da se lahko fokusirajo zgolj na tiste, ki so se izkazali kot ta ciljna skupina. Obenem smo pa želeli še starejši generaciji, babicam in dedkom, ki so še vedno dovzetni za fizičen svet in fizičen fotoalbum, se pravi fotografije na papirju, da dobijo izkušnjo, kako lahko fotografije, ki jih njihovi sinovi in hčere ustvarjajo na digitalnih aparatih, na telefonih, lahko tudi prenesejo v papir sami doma. In hoteli smo dati ljudem izkušnjo, kako izgledajo take fotografije, da jih občutijo, da jih vidijo, to izkušnjo. No, in kako je potekala akcija? Nekaj dni pred začetkom šolskega leta, se pravi konec avgusta, se je začela ena taka promocija, ravno tako na Facebooku. Seveda so bili še neki drugi kanali, kot so bili newsletterji od zavarovalnice, newsletterji v fotografski skupnosti od Canona in tako naprej, kjer se je pozivalo tisto
ciljno javnost našo, dajte deliti prvi šolski dan z babico in pošljite ji brezplačno razglednico prvošolčka. Kaj smo ponujali? Ta reklama je pripeljala na landing page, kjer so starši videli, kakšen bo postopek. Postopek je bil tak, da so mogli slikati šolarja, naložiti so mogli fotko v spletno aplikacijo, tukaj oziroma na spletno stran, na spletni formi pripet. Potem je ta fotka prišla v Canon, na Canonu so jo natisnili na tiskalnik, Canon Selfie, ki je tudi predmet Canonove promocije. Ravno tako so napisali na hrbtno stran te fotografije naslov pa sporočilo za babico, detka oziroma prejemnika te razglednice in poslali na pošto. Babica, dedek, zdaj verjetno bila tudi kakšna zloraba, pa je bil kdo drug, je pa to fotografijo seveda v obliki razglednice potem dan kasneje dobil. Vse to skupaj je bilo na nek način brezplačno, fotografija je bila pa seveda malo označena, da je to sponzorska akcija zavarovalnice Adriatic pa družbe Canon. Tako je izgledal landing page, jaz sem zdaj to malo razsekal, zaradi tega, ker je bilo tega več oziroma je bil daljši, tako da dobite celo sliko. Kaj smo s tem dosegli? Zavarovalnica Adriatic je dobila ogromno kontaktnih podatkov o mladih družinah s šoloobveznimi otroki. Tem kontaktom, tem možnim strankam se je začelo ciljano posredovati in vsebina, ki na nek način osvešča o potrebah po nezgodnem šolskem zavarovanju in glede na to, kako so ti ljudje konzumirali to vsebino, kaj so brali, kako intenzivno, se je naredila neka selekcijska lista potencialnih strank, ki so jih potem preko klicnega centra kontaktirali. Nekaj teh potencialnih strank pa je seveda tudi online sklenilo to zavarovanje samo od sebe. Ampak point je v tem, da smo mi zelo, zelo olajšali klicnemu centru, da so poklicali prave ljudi, ki jih zanima, da niso klicali po telefonskem imeniku. Seveda, na drugi strani učinek, ki ga je imel Canon od tega, nekaj 100 ljudi, ne vem, ali pa 1000, je prejelo razglednico natisnjeno na Canon Selfie tiskalnik, ki je namenjen domači rabi, s katerim se telefon brezžično poveže, da se prenesejo na papir, recimo fotografije iz telefona ali pa fotoaparata. Še četrto akcijo, meni zelo simpatična, predvsem zaradi tega, ker ne govorimo o enem velikem podjetju, želimo povedati tudi z nekimi manjšimi proračunskimi sredstvi se lahko naredi učinkovita kampanja za ustvarjanje leadov in za dober digitalen marketing in dobro online prodajo oziroma spletno prodajo. Trgovina Obuta noga je ena trgovina, ki je bila v Ljubljani, v lasti enega distributerja čevljev, najbolj prepoznan po otroških čevljih, Superfit, tisti, ki imate majhne otroke, skoraj gotovo poznate znamko Superfit, prodajajo pa še tudi znamke za odrasle, za moške, za ženske, sicer morda niso to čevlji najcenejši, gre za pač kljub vsemu nek, jaz bi rekel, višji srednji razred oziroma čevlji, ki stanejo nad 100 evrov. No, in ideja je bila, kako bi oni predstavili, začetna ideja je bila, kako bi predstavili svoj produktni katalog, se pravi vse tisto, kar v trgovini Obuta noga vidiš, tudi na spletu. Mi smo jih nekako uspeli pregovoriti, vse čevlje bi se dali tudi online prodati. Dajmo to predstavitev produktnega kataloga kar v spletno trgovino razširiti. Nekako smo se uspeli dogovoriti in seveda potem je bil ključni izziv, kako spromovirati novo nastalo spletno trgovino, kako izgraditi adremo za email komunikacijo in kako posegmentirati ljudi glede na spol, starost.
starost to pomeni nakupne preference glede na njihove blagovne znamke, pa kakšno številko noge nekomu pripisati. Zakaj to rabimo? Zaradi tega, ker smo želeli spremljati aktivnosti možnih oziroma potencialnih kupcev brez registracije uporabniškega računa v spletni trgovini in zanj seveda prilagajati digitalno komunikacijo. Jaz osebno kar pike dobim, ker moram v neki spletni trgovini odpreti račun, pa še eno dodatno uporabniško ime in geslo se zapolniti in tako naprej, ne. Ampak večina spletnih trgovin danes želi, da vi registrirate uporabniški račun, predvsem zato, da vas potem lahko sledijo. Mi smo rekli, mi želimo to isto ugotoviti, se pravi slediti potencialno stranko in ji prilagajati vsebino oziroma korespondenco, ki jo želimo z njim vzpostaviti, ampak ne želimo jo obremenjevati z dodatno registracijo uporabniškega računa. Se pravi, to je bilo nek ključen izziv, ključno izhodišče. Naredili smo eno nagradno igro, ki je bila tudi promovirana seveda na Facebooku. Rekli smo, da vsakih 14 dni kupujemo par nog brezplačno. To je bila nekako reklama na Facebooku, ki je pripeljala na tale landing page. Ta landing page pa pravi, da je postopek za sodelovanje v nagradni igri precej enostaven. Najprej moraš pogledati v trgovini čevlje, ki jih imajo, se pravi v temu online katalogu spletne trgovine pogledaš artikle, ki jih imaš, izbereš čevlje, ki so ti všeč, klikneš gumb, želim te čevlje, potem si mogel pa povedati, katero številko nosiš, dati si mogel svoje kontaktne podatke in nekdo je bil vsake 14 dni izžreban in tisti srečni nagrajenec je prejel točno te čevlje s to številko, kot jih je izbral v nagradni igri. Kaj smo dosegli? Dosegli smo, da je množica ljudi nam povedala, kakšni kupci oni so, kaj je njim všeč, koliko so stari, kakšno nogo imajo. Zaradi tega smo mi lahko vso nadaljnjo korespondenco ali pa nekako porivanje vsebin, če temu rečemo, prilagodili njihovim preferencam. Tudi recimo en newsletter, ki ga dobivajo, pač če vidimo, da je nekdo na otroških čevljih, dobiva vsebine, ki so povezane z, ne vem, otroško nogo, z vzdrževanjem otroških čevljev, kako pomeriti otroku nogo, kakšni čevlji so primerni in kako prepoznaš neprimerne. Če pa bila to neka dama, ki je gledala, ne vem, neke salonarje, je pa vsebina newslettera nekoliko njej prilagojena. Obenem smo pa poleg tega newslettera še nekaj trikov izvedli, takih marketinških, ki bi jih tudi delil morda z vami zdajle ta trenutek. Recimo, ko si sodeloval v tej nagradni igri, si nekaj dni kasneje, recimo temu 22 dni kasneje, dobil en mail, ki ima zelo jasen poziv, čevlji, ki si jih izbral, da so bili tam všeč, sicer jih nisi dobil v nagradni igri, ampak glej, če jih boš pa kupil, ti pa poštnine ne bomo zaračunali. Pa seveda, če se ni odzvala ta stranka na nakup, je spet nekaj dni kasneje dobila možnost, da lahko teh čevljev dobi 20% ceneje. Ta isti čevelj, ki ga je izbrala v nagradni igri, nista številka. No in še zadnji poziv je bil pa sploh trik, Katji tukaj trgovina Obuta noga sporoča, da tiste čevlje, ki so ji bili všeč v nagradni igri, so en par pustili, da ga je možno naročiti online, ta drugega pa šparajo pod pultom zanjo in zdaj imamo samo še 2 para čevljev, če ne bo zdaj vzela, jih bojo oni prodali. Ker smo mi imeli e-maile vseh teh možnih oziroma potencialnih kupcev, ker smo naredili konverzijo, je bila taka komunikacija možna. Če tega ne bi naredili, teh priložnosti proaktivne prodaje spletna trgovina Obuta noga zagotovo ne bi imela. Vsakega od teh primerov lahko na nek način še preverite na spletni strani. Akcija mislim, da ta trenutek ni aktivna, ampak princip, kako pa recimo dela spletna stran,
pa seveda se da razvideti. To so bili moji 4 primeri, ki sem jih hotel danes deliti z vami. Upam, da je kaj od tega vas inspiriralo tudi pri vašem delu. Hvala tudi Igorju za današnji webinar. Posnetek dobite kot vedno jutri po elektronski pošti. Na voljo bo tudi na naši spletni strani. Sicer pa se vidimo naslednji četrtek ob 10. uri. Lep preostanek delovnega tedna vam želim in lepo se imejte. Ja, lepo se imejte, živjo.